O rumanju za svobodo komentar dneva Klaudija Poropat. Freedom Drive je demonstrativen pohod hendikepiranih iz več kot 20 evropskih držav po ulicah Strasburga vse do Evropskega parlamenta. Po ulicah mesta se jasno in glasno postavijo zahteve o enakih človekovih in državljanskih pravicah hendikepiranih, kot jih imajo drugi državljani EU, enakih možnostih na vseh področjih družbenega življenja, pravico do neodvisnega življenja, osebne asistence ter prepoved segregacije v posebnih institucijah. To je priložnost za srečanje s somišljeniki in za več kot 300 aktivisti iz cele Evrope, pogovor in predstavitev zahtev ter pobud EU poslancem, kot tudi za izmenjavo mnenj z drugimi predstavniki pomembnih EU institucij. Dogajanje bo potekalo od 14. do 17. septembra v Strasburgu. Dogodek organizirata Evropska mreža za neodvisno življenje, ENIL, in Center za neodvisno življenje Carmichael House Dublin Irska. Udeleženke in udeleženci dogodka bomo zahtevali ratifikacijo in implementacijo Konvencije Združenih narodov o pravicah hendikepiranih strani EU, uresničevanje že zastavljenih ciljev na področju deinstitucionalizacije in vzpostavitev storitev osebne asistence, direktivo EU, ki bo pokrivala področje hendikepa, vsaj 5% sredstev namenjenih za razvoj manj razvitih držav za programe neodvisnega življenja, vključevanje pravic hendikepiranih v vse politike držav ter vključevanje hendikepiranih oseb v vse sfere družbenega življenja. Zahtevamo priznanje storitve osebne asistence kot človekove in državljanske pravice, nujne za uživanje pravice do neodvisnega življenja, ki je zapisana v 19. členu Konvencije Združenih narodov o pravicah hendikepiranih. Ta storitev naj omogoči uporabniku polno participacijo na vseh področjih življenja, doma, na delu, v šoli, v prostem času, na potovanju in v političnem življenju. Storitev mora biti dostopna osebam, ne glede na vrsto hendikepa in ne glede na starost. Utemeljena naj bo na dejanskih potrebah in ne na premoženjskem stanju, osebnih dohodkih ali vrsti gospodinstva, v kakršnem posamezni uporabnik živi. Uporabniki morajo imeti pravice izbire med različnimi ponudniki storitev. Neodvisno življenje in osebna asistenca sta v zadnjih letih strani naših državnih institucij in strani invalidskih organizacij, nemalokrat pa tudi strani strokovnjakov in oblikovalcev politik, nerazumljena ali zlorabljena koncepta, ki se uporabljata za preimenovanje starih praks in storitev. Neodvisno življenje se ne more izvajati v bivalnih enotah in skupnostih, ki so le pomanjšane institucije, vodene mnogokrat prav strani leteh in temelijo na totalni kontroli brez možnosti izbire. Nedopustno je dejstvo, da se je prevod konvencije OZN o človekovih pravicah invalidov zgodil prav na zlorabi najpomembnejših poudarkov 19. člena, kjer se neodvisno življenje prevaja kot samostojno življenje, osebna asistenca pa kot osebna pomoč. Razlika v načinu in kvaliteti življenja med tistimi, ki imajo zagotovljeno osebno asistenco, in tistimi, ki jo nimajo, je očitna in se kaže v večji aktivnosti, mobilnosti, vključenosti, v različne družbene dejavnosti, v lokalni skupnosti, večje možnosti zaposlitve, študija, opravljanja različnih dejavnosti, obiskovanja kulturnih, športnih in družbenih prireditev. Osebna asistenca pa ima zelo pomembne vplive tudi na posameznikovo opolnomočenje, avtonomijo, večjo neodvisnost odnosov do družine, partnerja, na samozavest, na prevzemanje odgovornosti, prilaščanje pravic in zavedanje leteh, dostojanstvo, uživanje in uresničevanje človekovih in državljanskih pravic. Zahtevamo, da neodvisno življenje postane prioriteta EU politik z področja hendikepa. Hvala.